Živ družba, moje ime je Jure Godler in to je oddaja Ta teden z mano. Poletje je mimo in ko smo se na zadnje videli, so bile za nami ravno volitve, na katerih je slabimi 25% zmagala SDS Janeza Janše. Ob začetku novega mandata pa je zmagovalec volitev takole nagovoril zbrano slovensko občestvo. Spoštovani, dejstvo je, da smo mi v preteklosti dosegli bistveno još pri prejšnji vlade 12 letih na 45 let podlage. Mi smo delali dobro, konsistentno in dokaz temu je tudi današnja poroka. Presenečenje! Ko je? Kljub zmagi na volitvah Janezu Janši ni uspelo sestaviti koalicije, ampak je novi premier Slovenije postal Marjan Šarec. Kar še enkrat dokazuje, da je demokracija tako kot mala šola. Niso tako važni rezultati, kot to, koliko imaš prijateljev. Tako so se čez poletje uresničile sanje. Ne sanje državljank in državljanov, ampak sanje Marjana Šarca. Nekdanjega igralca, prostovoljnega gasilca in imitatorja velikih osebnosti, kot so Janez Drnovšek, Franjo Tudžman in motokultivator Mio Standard Honda F620Y. Če pred leti sva se z Marjanom skup vozila v avtu po nastopih, po celi Sloveniji, zabavala ljudi. Danes je Marjan premier, jaz pa vodim tole oddajo. V 2x2 studiju, sred noči, za 5 gledalcev. In se sprašujem, kje, v katerem trenutku svojega življenja je Marjan skrenil z poti? Kdaj je narobe zavil in se znašel v situaciji, v kateri je danes. Žal, ti lepi časi so mimo kot pesmi na melodijah morja in sonca. Pa ne samo to. Nov premier je kot eno prvih zadev izpostavil dejstvo, da je s komedijo opravil, da je štosa konc, nič več vicov, šal in dovtipov. On se hecal več ne bo. Zdaj pa takole, gospod premier. Ne morem. Marjan, on je zame Marjan. Kakšen gospod premier? Kada bi mamo klical gospa roditeljca. On je Marjan. Ne vem zakaj, ampak men se stavek oddajo veseli pušeljc vodi Marjan Šarec sliši ful bolj realno kot Republiko Slovenijo vodi Marjan Šarec. Pa še tole, Marjan. Ajd, gospod Marjan. Jaz razumem, da hočeš biti resen in avtoritativen, ampak kde pomisel? Take predsednike vlade, ki so poskušali biti resni, smo že imeli, pa ni šlo. In ravno zaradi tega so ljudje tebe volili. Rajš imamo razsuto ekonomijo, pa zdravstvo, pa se režimo zraven, kakor da imamo samo razsuto ekonomijo, pa zdravstvo. Namesto da se komediji izogibaš, bi jo mogel sprejeti. A ne bilo boljše, da bi končno imeli enega premijeja, ki se mu smejimo iz pravih razlogov. Samo pomislite, kako boljši bi bili nastopi pred državnim zborom, če bi se jih lotil, kot se je lotil komedije. Zaradi njih smo tukaj. Oni so nas izvolili, da jim bomo pomagali. Ne zato, da lahko obstaja tretji parlamentarni program. A vedno obstaja dilema, kako napisati govor tako, da ni predolg. To, da danes stojim pred vami, je posledica dolgih usklajevanj. A ne zveni to 100-krat boljš? Zakaj se ne bi imel fajn na seji državnega zbora? Vsakeč, ko bo imel predsednik vlade nagovor, damo vstopnino 12 evrov, predskupina je Židan, organizator pa Špas teater. Obisk bo zihr ful boljši, kot do zdaj. Dot poslancev ne bi rajši kar razpravo o zdravstvu in kirurgiji, šel na Šarčevo monokomedijo, moški so z Marsa, ženske so babe. Konc koncev je že smeh pol zdravja. Se pravi, smo par milijonov že prišparali. Namesto razprave o preplačilu tunelov za drugi tir, pa si pogledamo simpatično. Eno dejanko, moška lopata, rajši pir kot drugi tir. Dobro, vse mogoče obstaja upanje. Vsem se zdi, da Šarec svojo resnostjo ne misli preveč resno. Takle je bil na Bledu. Kako je na prvem parketu zunanje političen? Se je prepruga, ni parketa. Marjan Šarec pač ne more svoje kože. Čeprav bi mu verjetno Janša z veseljem pomagal ven iz nje. Pač je šaljivc. In hkrati človek, ki pove tako, kot je. To ni parket, ampak tepih. To ni politični stavček, ampak navaden pisarniški stol z nastavljivo višino. To ni štos, to je naša nova vlada. Ne, res tako dela.
Če bi sestavo koalicije tašne, kot je objavili 1. aprila, bi bili vsi verjetni, a dej, a na tole nas boste vrgli. Ba dejte se potruditi, fantje, dejte nekaj. Kje smo pa septembra, smo pa vsi, okej, okay, ja, se to pa delali, to je pa cool, to je pa čist vredno. Se je pa Marjanov šaljivi slog že prijel tudi v novinarstvu. To ni trening krlinga. Zaposleni na obrambnem ministrstvu do potankosti čistijo rdečo preprogo. To ni krling. To je čiščenje preproge. Šarca je prejšnji teden čakal tudi prvi obisk tujine. Udeležil se je neuradnega srečanja evropskih voditeljev v Salzburgu, kjer so ga tuji novinarji takoj napadli. In to v angleščini. Essentially, I want to know how sympathetic are you as a European leader to the challenges Theresa May faces at home when it comes to trying to avoid what she calls a disruption to the UK's territorial integrity when it comes to Northern Ireland. Pa to ni resno. A je to fair? Glih Marjan Faše najdaljše vprašanje. Še pred dvema mesecema je reševal problem neutrjenih bankin v Kamniku, oni ga pa nadlegujejo s vprašanjem, ki traja trikrat dlje kot njegov odgovor. Kva pa on ve? To je tako, kot voditelju reality showa dal za voditi najmočnejšo državo na svetu. In kaj mu novinari tudi po tem vprašanju niso dali miru, jim je točno to tudi povedal. Well, I'm not the expert for United Kingdom. That's the problem she'll have to solve. Thank you very much. Še dobro se je zmazil. Še dobro se je zmazil, ne? Pa tudi za bodoče ni slaba finta. Gospod Šarec, kako boste skrajšali čakalne vrste? Poglejte, nisem strokovnjak za zdravstvo. Rešen. Gospod Šarec, kaj bomo z NLB-jem? Poglejte, nisem strokovnjak za finance. Gospod Šarec, kaj pa sova? Poglejte, živali tudi ne vladam. Thank you very much. Je pa novinarjem v Salzburgu povedal, da bi Velika Britanija z EU lahko sklenila sporazum že to jesen, vendar tega zaradi odprtih vprašanj v resnici ni pričakovati. To je podobno logično sklepanje, kot bi dejal, ta vikend bi lahko v resnici že lahko praznovali novo leto, ampak glede na to, da je september, tega v resnici ni za pričakovati. Sledilo je tudi prvo skupinsko fotografiranje. Že iz srednje šole vemo, da je na razrednih fotkah najbolj pomembno to, kje stojiš. Marjan se je postavil tako bliz Angele Merkel, da je med menjavanjem fleša imel celo čas za dve šali. Resno. Zakaj, babi, za vojsen dan ne kupiš uve? Kaj jo imaš že na špargetu? Zakaj je Angela Merkel glavna v Evop? Zato, da nas Angel milka. In kako se je razvil večer? Zvečer je potem med drugim klepetal s portugalskim premijejem Antonijem Kostom, med večerjo pa delal družbo britanski premijejki Terezi May. Kako rečeš britansk premijejk, ko hoče v Francija? Tereza na May. Kva rečeš britansk premijejk, ko dela za šankem? Tereza, dej! No, premijer ima narejeno tudi že svojo ekipo. Za svojo desno roko je izbral Vojmirja Urlepa, bivšega predsednika uprave Leka. No, da si za svojega najtesnejšega sodelavca zbereš človeka, ki ima neomejen dostop do pomirjeval, je verjetno pametna odločitev. Če bi si takšnega sodelavca v mislu določen vidnejši slovenski politik, bi bilo v slovenski tvitosferi verjetno ne pol manj tvitov. Precej bolj pa je javnost šokirala Šarčeva izbira strokovnjaka za nacionalno varnost. To bo Damir Črnčec, nekdani predsednik Janševega odbora 2014 in nekdani direktor Sove. Odločen mož z zelo odločnim mnenjem o problematiki migrantov. Nerodna izjava, nerodna situacija. Celo Damir Črnčec ima za rasista precej nerodno ime. A nima? Črnčec. To je približno tako, ko bi bilo Hitlerju ime Šlomo Judenberg. O gospodu Črnčecu bi seveda lahko še na dolgo in široko razpravljali, ampak o dobrodošlici tujcev v Sloveniji bomo danes še govorili. Za razvedrilo pred oglasi pa tole. V novi vladi imamo tudi ljudi, ki so se, kot je videti, ravno kar zbudili in še niso prepričani, kdo je njihov premijer.
V stranki Alenke Bratušek bomo vlado Marjana Cerera Šarca podprli. To je bil Jernej Pajk, Andrej Pajk, Andrej Rajh, toliko je tih imen. Gospod Rajh, naj vam pomagam, da boste v prihodnje lažje ločili med Cererjem in Šarcem. Miro Cerar je tisti, ki je bil včasih predavatelj na pravni fakulteti. Marjan Šarec pa je tisti, ki je včas hodil mim pravne fakultete oblečen v babo. Mislim, da je razlika kar očitna. Eden nosi ahtovko, drug pa krilo. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!